potem bomo pa šli na predavanje, ki nam ga je pripravil Matej. Matej se vedno na tenane pripravi na predavanja, tako da sem prepričan, da bo tudi danes dobro predavanje. Čakam, da se nam bo še kdo pridružil. Medtem pa mi kar začnimo. Sándor, tessék a bevezető szó a tiéd. Köszönöm. Hvala vám. Dober večer szerintem. Igen. Mindenkinek már. Először is azzal kezdem, hogy állati jól érzem magam, és nagyon-nagyon jó, hogy látom a szlovén csapatomat, mert létszámhoz képest ti vagytok a leghatékonyabbak. A legtöbb pontot szálltuk a csapatomból. Pravi Sándor, da vas lepo pozdravlja. Moram vam povedati, da se on tudi kljub vsemu temu korona cirkusu počuti izredno in super. In veseli ga, da vidi slovenske sodelavce, ker glede na naše število delamo največ pik od vseh držav. Úgyhogy szenzációsak vagytok, azt kell mondanom. Ez a csendesen végzitek a dolgotokat, vagy a feladatotokat, szóval... Potihem, ampak senzacionálno delate. Jól áll a régiónk is, azt kell mondanom, tehát tartjuk most jelenleg a 3. helyünket Európába, az angolokkal vagyunk állandóan versenyben. Hát a németek, a franciák egy olyan 10 000 kartonnal elmentek, 9-10 000-rel előttünk vannak jelenleg. Dobro se držimo tudi kot regija v Evropi. Stalno se z Angleži tepemo za 3. mesto, kjer mesec smo mi naprej, kjer mesec oni. Okoli 20 000 kartonov, Francozi in Nemci so pa približno 9-10 000 kartonov pred nami. Igazából egy pár év is mi is bekerülhetünk a top 3-ba, ahhoz még egy kicsit össze kell szednünk magunkat, de szerintem nagyon jól haladunk. Če se bomo v naslednjih letih še malo potrudili, bomo sigurno med prvimi 3 rasturali, tako da dajmo malo potegniti. Csinálom a C9-et, fogytam, már nem is a C9-et, mert már nem tudom, hanyadikat kezdtem el, már vagy 3. hete, stabilan 5 kilót fogytam, és ezt állati jól is érzem emiatt magam. Pred 3 tedni sem štartal s C9 in nadaljeval potem z ostalimi in sem shujšal 5 kilogramov in se tudi odlično fit počutim. A katonai kórházba, Honvéd kórházba megvizsgáltak, mint ahogy meséltem épp a magyar csapatnak, és tökéletesen jó az összes eredményem. Az immunrendszer meg olyan erős, hogy nem javasolták már csak május végén, június elején, hogy oltassam be magam valamivel. Na Vojaški medicinski akademiji sem se dal pregledati, komplet raziskave so naredili in so ugotovili, da sem nekje pred 5 meseci prebolel COVID in da imam protitelesa še vedno tako visoko, da sploh ne priporočajo, da se cepim in sem popolnoma zdrav. Nagyon fontos. To je zelo pomembno. És hát, hogy mivel oltassam magam, mert mindig ezt kérdezik meg tőlem. Če se bom cepil, me vedno sprašujejo, s čim bi se cepil. Hát megkérdeztem azokat a kis fehér kisegereket, tudjátok, akiket oltani szoktak. Vprašal sem tiste poskusne miši, ko jih običajno v laboratoriju na njih vršijo testiranja. A kisegér kérdezi a nagyobbikat, hogy téged már beoltottak? És mondta, hogy te hülye vagy. Hát még folynak a humánvizsgálatok. Ezt te tudod. Sem slišal, ko je mala miš vprašala veliko miš, a so tebe že cepili? Res nor. Pa zdaj še na ljudeh preizkušajo tiste cepiva. Na, szóval
jól vagyunk, minden működik, hát ugye ezerre most az esküvőre készülünk. Dobro smo, vse funkcionira in mi se tukaj 1000 na uro pripravljamo na dogodek, za katerega više ne veste. 31. marca se bo Sándor poročil. Figyelem itt a lányokat dását le, hát mekkorát táncolnának az esküvőn. Az Gledam tu punce, pravi, kako bi bilo fajn, če bi lahko plesali na poroki, ampak ne bo šlo žal. Van asztal, tehát lehet az asztalon táncolni. Ja, imamo mize, na katerih bi lahko plesali. Na de majd a lagzit azt majd 7 országba fogjuk tartani valószínűleg, egyszer kinyitnak. Ja, pravo zabavo bomo imeli v 7 državah, ko bodo enkrat odprli. Viszem magammal Anust. Visszatérve, szenzációs jó a forgalmunk, márciusban is rekordforgalmat fogunk csinálni, köszönhetően nektek tényleg szenzációs a csapat. Ahogy ti dolgoztak, az valami csoda számba megy, ahogy ti dolgoztak. Tudi marca bomo imeli rekorden promet zopet in hvala tudi vam, torej ekipi v Sloveniji, ki dela izjemen posel. Na, gyere, köszönöm. Hoztam valakit nektek, megköszön nektek. Dober dan. Albániából Tu is. imam nekoga iz Albanije, da vas pozdravim. Szia, Attila! Puszilla. Na, szóval szenzációs jó a forgalom tényleg nektek köszönhetően, és megmondom őszintén, hogy amit online-ba művel a csapat, az szinte hihetetlen. Tehát nagyon-nagyon megtanulta mindenki ezt az online-t, azt kell látnom. Bár azokat az információkat, hogy Bekics Vikivel beszélgettem a héten, mondta, hogy ő azért nagyon sokat dolgozik offline-ba, a Katikáik is, tehát egyre többen mondják, hogy azért próbálnak online-ba is dolgozni, meg egyszerűen hiányzik, úgyhogy már várunk egy kicsit, hallom, hogy nálatok is hasonlóak az állás, csak még várunk egy kicsit, és aztán bele mindent, és vágjuk a piacot. Hvala še enkrat za vse delo in veseli me, da se je ogromna večina ekipe zelo hitro privadila na delo online in da to delo dobro poteka. Sem pa govoril z Bergič Vikijem pred kratkim, pa z drugimi vodilnimi menedžerji in vsi trdijo, da vedno več delajo spet offline in da komaj čakajo, da nekako ta krivulja gre navzdol, da se bodo lahko angažirali zopet na terenu in na večjih srečanjih. Külön szeretném megköszönni dr. Mirán Arbeiternek. Szenzációs volt most az előadása. Párhuzamosan ment a magyar csapatomnál. Tényleg nagyon-nagyon köszönöm, mert rengeteget tanultunk belőle. Nem tudom, az már itt lement nálatok? Igen. Igen, jó. Hvala lepa dr. Miranu Arbeiterju, ki smo ga danes poslušali na našem madžarskem Zoom seminarju. Njegovo predavanje je bilo zares poučno in ogromno smo se naučili. Vsi so se lepo zahvalili Miranu, tako da še jaz se še enkrat zahvaljujem. Úgyhogy remélem hamarosan találkozunk, és most már meg tudlak ölelgetni is benneteket, meg tudunk poszilni a csapatot, mert már nagyon hiányzik nekem is. Torej, zelo navijam za to in upam, da se bomo lahko kmalu srečali, da vas stisnem malo in da bo vzdušje tisto pravo, kot je bilo nekoč. Hvala. Köszönjük szépen, Sándor! Köszi. Szia! Evo, Matej, sedaj pa je beseda spet tvoja. Super. In medias res. A? In medias res. Aha, dobro, smisel, da si še kot kaj povedal. Ok, lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. Kot vidite, sem danes v zeleni barvi, barvi pomladi. Zakaj? V bistvu zato, ker pomlad prinaša pomladno energijo in pomladna energija je povezana z našimi jetri in pa povezana je tudi z sklepi, se pravi z vezivnimi tkivi. In
Zato je zelo pomembno, da v pomladanskem času te zadeve podpremo, da so čim bolj prožne, da v bistvu nekako vzpostavimo tisto ravnotežje v telesu, da ne prihaja do raznih bolečin v sklepih, ne. Jaz pri masaži ugotavljam, da je kar nekaj problema z bolečimi rameni, z išiasi, se pravi hrbtenice, se pravi kakšne ukleščeni živci in tako naprej, kolena, kolki so boleči, ne. In zaradi tega je pomembno, da preventivno delujemo, ne. Ena od teh stvari, ki jo jaz definitivno vsem vedno priporočam, je to, da se gibajo zmerno. To je osnova, ker ne pretiravati z gibanjem, ne v bistvu forsirati nekih težkih zadev, ampak pejte, sproščite se, gibajte se v gozdu, gibajte se v naravi. To nam, hvala Bogu, zaenkrat še niso prepovedali kljub koroni, ne, čeprav na začetku je bilo tudi par teh poskusov. Izkoristite to, kar nam je naravno dano, in s tem napolnite svoje telo s kisikom, napolnite ga z svežim zrakom in v bistvu razgibajte sklepe, zagrejte svoje telo, da limfa zalaufa, da dejansko nekako odpremo vse te poti, po katerih lahko prehranimo naše sklepe, se pravi hrustance, da lahko prehranimo, da se sklepna tekočina obnavlja in tako naprej, ne. To je prva zadeva, ki jo lahko naredimo, ne. Druga zadeva je v bistvu ta, ki jaz pravim, da je meni vedno nekako pri roki, to so forever izdelki, ki v bistvu z roko v roki lahko dajo fantastičen rezultat. Se pravi, da je vaša zadeva, da je vaše telo res pripravljeno na vsakršne izzive, bi jaz rekel, ne. Zdajle sem imel v kratkem rojstni dan, ne, in so mi čestitali, ne, še na mnoga leta pa tako naprej, ne. Jaz pa pravim tak, ne, ne rabim še na mnoga leta, jaz rabim na čim bolj kvalitetna leta. Dokler bom, naj bom gibljiv, naj bom v bistvu prožen in zdravega razuma, in to mi je največ vredno, ne. Tako da ni važno, kako dolgo živimo, ni važno, koliko let dočakamo, važno je, kako dočakamo tisto, kar dočakamo, ne. In zato, da bi to našo starostno življenje naredili čim lepše, si lahko definitivno ogromno pomagamo tudi z forever izdelki. Pa bomo šli v bistvu kar nekako po tistem najbolj osnovni zadevi, ne. Če v bistvu pogledamo, je treba telo nahraniti tudi znotraj, se pravi, tudi sklepe, ne. Tako kot smo rekli, ostali organizmi, tudi sklepe je potrebno najprej nahraniti od znotraj, potem je pa v bistvu tu še zelo pomembno, da imamo tudi neka kreme, first spray, ki nam pomagajo za ureditev raznih bolečin, gibljivosti na zunanjem delu, ne. Okej, pa če se dotaknemo tele najbolj pomembne flaške, ki jaz pravim za gibljivost sklepov, je Freedom, ne. Freedom že ime samo po sebi zelo dobro pove, da gre za neko svobodo, ne. Svoboda je različna in tako sem prej omenil, je svoboda gibanja tista, ki je največ vredna, ne, ker dejansko, ko si živ, ko lahko hodiš, ko lahko se premikaš, takrat si dejansko res živ, ne. In zakaj je ta Freedom tako poseben, ne? Freedom je sestava, bom rekel, večjih elementov, ker ko se takole pogovarjajo z ljudmi, zelo veliko jih jemlje kak glukozamin, zelo veliko jih vzame, ne vem, kakšne druge zadeve, ne, železo, ne vem, magnezij in podobne zadeve, zato da se lažje gibljajo. In kaj je bistvo tega, ne? To je pač ena od sestavin, ki jo mogoče rabimo, ne. V Freedomu imamo dejansko sestavine od glukozamin sulfata, hondritina, metilsulfonilmetana in pa seveda osnovnega gela aloe vera, da poveča to absorpcijo vseh teh sestavnih delov, ki so tu not. In s tem dobimo naenkrat sinergijski učinek, ne. Se pravi, da ta sinergijski učinek, ne, če vemo,
da hondroitin pa metilsulfonilmetan, sta tista, ki dejansko, oziroma glukozamin pa hondroitin, nam sta sestavni del naših sklepov. In ko pridejo ti elementi v naše telo, da tako poenostavim, jih s pomočjo aloe vera gela v bistvu naše telo transportira na tista mesta, kamor je potrebno. Se pravi, to je dejansko v naše sklepe, v hrustanec in nam jačajo naš hrustanec, da dejansko ostane maksimalno kvaliteten, da dejansko ta hrustanec, da se ne obrablja. Ker mi vemo, da z leti, tam po 35. letu dejansko se začne naš hrustanec že kar močno obrabljati in potem prihaja do poškodb teh naših sklepov. Potem imamo noter metilsulfonilmetan. To je naravno žveplo, ki v bistvu deluje na nek način protivnetno in zaradi tega dejansko tudi zmanjšuje bolečine v naših sklepih. Tako da imamo v eni flaški združeno res maksimalno kvaliteto za podporo našim sklepom. Zdaj, poleg Freedoma, ki je v bistvu ta osnova, imamo še v bistvu eno zelo dobro zadevo, ki se reče Activ-H. Ta Activ-H je v bistvu hialuronska kislina, že HA vam pove, da to gre za hialuronsko kislino. Kaj je sploh hialuronska kislina? Hialuronska kislina je sestavina, ki je zelo pomembna za tvorbo kolagena, elastina in to je osnova prožnosti našega telesa. Že koža, sklepi, se pravi, sklepna tekočina se iz tega proizvaja. In mi se dobro zavedamo, da če nimamo sklepne tekočine, pomeni, da naše telo dejansko, da naši sklepi nekako grejo na suho. To je tako, če bi naš avto vozil oziroma bati šli brez olja, domače povedano. Se pravi, prej ko slej se ti sklepi ribajo eno od drugega in kaj se zgodi, pride do vnetij. Ta vnetja povzročajo neke vnetne procese, ki pač povzročijo vnetno tekočino v sklepih in takrat so naša kolena, imamo take polne sklepe, se pravi, gibljivost je omejena, zato ker je polno tekočine v njih. In zato je zelo pomembno, da v bistvu za podporo Freedomu uživamo zraven Activ-H, ki je sestavna hialuronska kislina in dejansko je tu not tudi olje kurkume in to nam v bistvu preprečuje vnetja v sklepih in nam daje to gibljivost našim sklepom. Tretja zadeva, ki jo imamo, je dejansko ESN kompleks. ESN kompleks je zadeva, ki je iz skupek ali pa sestavina ovoja jajčne lupine in pa še prav vse v tisti mehki fazi. Če si zamislimo jajce, ni to tista trda lupina, ampak še tista mehka lupina, ki je v osnovi nastajanja jajca. In pa zraven je tudi kurkumin, v bistvu sinergijsko dodan tej membrani, te ovojnice in deluje enako, da nam ogromno kolagena, se pravi, ovojnica je nekako sestavljena iz kolagena in zato dobimo direktno tudi ta kolagen in pa tudi hondroitin, ki je sestavni del našega hrustanca. Tako da je ta zadeva zelo koristna v nekem sinergijskem učinku. Zakaj v bistvu govorim, da je pomemben ta sinergijski učinek? Recimo, če si samo primerjamo, če vi hočete zamesiti kruh, rabite sol, rabite vodo, rabite moko in rabite kvas. Se pravi, če kvasa ne vzamete zraven, bo kruh tudi v redu, ampak bo zelo tak steblan, ne bo kaj veliko od njega. In isto je tu, ko vzamete Freedom, če nimate in glukozamina, in hondroitina, in metilsulfonilmetana zraven,
je pač ta v bistvu efekt bistveno slabši in bistveno manj kakovosten, ne. In da ne rabite vsakega posebej, si lahko združite in dodate to zraven. Da pa v bistvu podpremo to zadevo, povzamemo to hialuronsko kislino, se pravi aktiv H, ki nam še dodatno podkrepi ta učinek, ne. In s tem v bistvu omogočimo, da od znotri damo našemu telesu tisto, kar najbolj rabi. Se pravi, da je telo gibljivo, da ima neko notranjo moč samoobnove, ne? Da lahko v bistvu pride na mesto hrustanca dovolj kvalitetnih snovi, da se ta hrustanec ohranja, se pravi, da ga ne obrabljamo, ne? Ok, zdaj pa, ko pridemo do tega, ne, da nas že neke stvari tudi, da so že toliko obrabljene, da tudi bolijo, ne, in da so nekako vneti sklepi, ne, imamo revme, imamo ne vem, poškodovane sklepe, obrabljene. Kaj je takrat v bistvu jaz nekako, tudi pri masažah, jaz vedno uporabljam MSM kremo, ne, First Spray, MSM kremo in pa HIT kremo, ne. Zdaj, da si bomo malo lažje razložili oziroma zakaj je katera krema, ne. Obe dve kreme so na osnovi aloe vera gela, ne. Osnova je 65% vsaj aloe vera gela, zraven je dodano tu MSM krema, že čujemo, da je metilsulfonilmetan, ne, se pravi, je zraven naravno žveplo, kar pomeni, da ta krema deluje protivnetno in protibolečinsko. In tudi že po sami barvi vidite, da siva, ne, je taka bolj hladna zadeva, rdeča je taka bolj topla zadeva, ne. Se pravi, ta krema definitivno deluje hladilno, ne. Se pravi, to je za vsa kronična vnetja, za vse zadeve, ki so problematične, da se vam pregrevajo sklepi od nekega vnetja, potem uporabljate hladilno kremo, ne. Potem si vzamete samo MSM kremo. V 95% pa jaz vedno jemljem obe dve. Zakaj? Zato, ker MSM krema deluje protibolečinsko pa protivnetno, HIT krema nam pa pospešuje cirkulacijo, se pravi, mi rabimo na poškodovanem mestu, na obrabljenem mestu čim več sveže krvi, zato da pripelje nove sveže kvalitetne elemente, ki bojo izboljšali v bistvu ta naš sklep, ne. Se pravi, da odpelje vnetno tekočino, vnetne zadeve v strani sklepa in da pripelje nove stvari, novo kri z novo zalogo kvalitetnih sestavin, ne, za naše sklepe. Kako to naredimo? Ne? Jaz sem se odločil, da vam kar to zadevo pokažem, ker je najbolj ziher, da vidimo, kako ta zadeva deluje. Evo, bom šel kar takle na mizo, pa vam bom kar na koleno pokazal, kako ta zadeva se namaže. Ne? Dejansko si jaz vedno najprej z First Sprayom pošpricam. Zakaj? Zato, da se nam odprejo pore. Ne? Ker ko si s First Sprayom pošpricate, se naša koža odpre, v bistvu se ta pretočnost poveča. Potem vzamemo, jaz v bistvu zelo malo gre te kreme. Tako da to kremo imate za zelo dolgo in v bistvu namažete najprej z MSM kremo, ne vem, če je kolen, je fajn, da namažete tudi tu zadnje strani, ne? Če tudi vas tukaj od spred boli, se vnetna tekočina nabira predvsem iz te zadnje strani. Zato je fajn, da pomasirate celo koleno, komplet, zadaj, spredaj, cela zadeva, da se namaže. In ko je še vlažna krema gor, že v bistvu jaz dodam tudi HIT kremo. Se pravi, lahko dodate obe dve naenkrat. Ja? Greste s HIT kremo, ki vam v bistvu pospeši cirkulacijo prekrvavitev, kar pomeni, da vam bo v bistvu vse sklep umiril. In to je odlična kombinacija za vse probleme z išiasom, za vse vnetje v ramah, se pravi, kakršnekoli vnetne procese, ali pa, če vas eksen šus zagrab v vrat, da imate napete mišice na ramenih,
Vse te stvari, utrujene noge, se pravi, če karkoli takega delate, da imate utrujene noge, isto, se samo na ta način namaže in v bistvu dobite najboljši učinek. Zdaj včasih ljudje gledajo, pa pravijo, ja, zdaj 2 kreme kupil namesto eno. Če vi vzamete 2 kreme, jih imate pa za enkrat dlje. Ali vzamete 2-krat po 1 kremo ali pa imate 2 za toliko dlje, v bistvu ste čisto na istem. Tako da smisel tega je ravno v tem, da je fajn kombinirati obe dve, ker zopet vam bo dala kombinacija najboljši učinek. Se pravi, ta vam bo pomirila sklep oziroma bo nekako tista vnetja, ki se dogajajo v kolenu, komolcev, kjerkoli je pač že problem, in bo umirila ta vnetja, ta vam bo pa z pospešeno cirkulacijo omogočila, da bo dejansko prijeten občutek. Prvič je že tak fajn hladilni občutek, se pol na koleno naredi, tako bi izhlapevali iz kolena ven in se tudi ta bolečina dobesedno odplavlja ven. In to je zelo fajn, ker lahko te stvari naredite večkrat. Se pravi, to lahko namažete 5-krat na dan, 10-krat na dan. Sploh ni problema, ker ta krema, nobena, tudi ta grelna krema ni kritična za kožo. Se pravi, noter nimate nobenih kortikosteroidov, ničesar, kar je v teh sodobnih grelnih kremah lahko kar problem, ali pa so kakšne zadeve noter, ki v bistvu povzročajo, da pregretje kože lahko poškoduje kožo, pregretje te kreme. Tukaj nimate teh problemov, ker je dejansko kombinirana z evkaliptusom in v bistvu je ta grelni učinek je tak nepretiran, je pa zelo kvaliteten, tako da povzroči to cirkulacijo. Tako da jaz dejansko vam priporočam, da si čim bolj na nek način pomagate pri teh zadevah, ne čakati, da vas zadeve bolijo fejst zelo, pa pol šele nekaj ukrenati, ampak dajte že sproti. Jaz včasih tudi preventivno, če veš, da greš v hribe, recimo, pa veš, da boš imel, ko priješ nazaj, probleme s kolenom, namažite si ga prej. Dajte si ga namazati, če preden greste v hribe. Ali pa, ne vem, nekateri delajo v takem poklicu, da so velik na nogah, kuharji, frizerji, ne vem, masaže, te zadeve. Namažite si v bistvu vaše meče, da bojo čim bolj sproščene, da bojo pretoki čim boljši in da bo ta cirkulacija čim boljša. In tudi ne boste imeli utrujenih nog, dejansko si lahko ogromno s tem pomagate. Tako da naši sklepi so ena taka, bom rekel, zadeva, ki je zelo občutljiva z starostjo oziroma z leti, pri upadanju pri upadanju hialuronske kisline se nam začne dejansko dogajati, da so naši sklepi, pa tudi recimo pri hrbtenici, če gledamo, ko se diski sesedejo malo, pridejo v bistvu te kosti, ki so od sklepa zelo blizu skupaj in začnejo malo ribati med sabo, kar pomeni, da se tudi obrabljajo, kar pomeni, da dejansko živci, ki so vmes, jih začne stiskati. In zato, da čim bolj napolnimo te sklepe, je fajn dejansko jih namazati. Druga zadeva, ki je tudi fajn, da so sklepi sproščeni in da pomigamo z njimi, da v bistvu dobimo pretoke v samo koleno, da dobimo pretok v komolec, gibanje rok recimo. Če imate probleme z ramo, če vas boli, ne pomeni, da morate imeti primir. Tukaj ljudje, jaz vidim, ko pridejo na masažo, dejansko bolečina je znak, da nekaj ne štima. Zdaj, če se niste vi glih natrgali neke mišice, praviloma so zastane rame, praviloma se zgodi, da vas ušipne v vretencu. In tukaj je treba zadevo raztegniti, sprostiti. In sprostiš mišice na ta način, da jih dejansko namažete, da jih zagrejete, po drugi strani pa da jih raztegnete. Ko so zagrete, jih je treba raztegniti, ker večina teh bolečin se dogaja po noč.
ko greste spat, se dogaja, ko vaše telo ni aktivno. Ne? Zakaj? Zato, ker takrat se ohladijo mišice, potegnejo sklepe skupaj in ti sklepi dejansko pritisnejo na živce in živci pač sprožajo to bolečino. Ne? Tako da jaz bom rekel, da dajte si tu najbolj pomagati na ta način, da ste aktivni, zmerno aktivni in da tudi kljub bolečini greste še vedno v neko gibanje in probate sklep odpreti, ne? In ga na nek način usposobiti nazaj. Počas, postopoma, korak po koraku, ne na silo. Ne? Tako da imamo fantastične izdelke za podporo. Dejansko, če preventivno nekako Freedom, ActiveH, ESN kompleks je nekako smiselno imati nekje 4 mesece. Naredite kuro 4 mesecev, v tem popoldanskem času je fantastična zadeva zdaj, ne? Ker dejansko tudi energetsko je zadeva podprta in sklepi zdaj največ rabijo. Tako da jaz bi dejansko predlagal, da dajte vzeti si za te 4 mesece nekako, se pravi, ESN, Freedom rabite 0,5 deci zjutraj, 0,5 deci zvečer, ne, se pravi, da ga spijete z vodo, in pa ActiveH, vzamete eno tableto zjutraj, eno tableto zvečer. Jasno, odvisno je tudi od vaše obrave, ne, koliko vas te zadeve težijo, oziroma tudi nekje, kje ste starostno. Se pravi, zdaj, če ste tam okoli 40-45 let, potem je dosti mogoče to zjutraj delati, če nimate neke grozne obrabe, drugače pa fajn, da greste 2-krat na dan, v bistvu z 0,5 deci Freedoma, pa z ActiveH po eno tableto zjutraj, eno zvečer. Ne, to je ena taka splošna kura 4 mesecev in definitivno že tam nekje po 3 tednih sigurno se vam bo že pokazal učinek na vaših sklepih. Da pa res to stabilizirate, da kvalitetno zadevo rešite, je pa smiselno nekje 4 mesece vztrajati v tem procesu, ne, da to vsak dan delate. Tako da, to je to. Na nek način v bistvu se da, ne, da se pomagati in to je to. Tako, če bi še kdo pa karkoli želel vprašati, vedeti, evo, izvolite. Tu sem, izkoristite zdajle, dok smo še skupaj.